In zato na ta račun v bistvu velikrat dobimo tudi odgovor ne, tudi sama imam to izkušnjo, nažalost, ampak ne glede na to, ne, pomeni samo, da je treba v bistvu finančne institucije dodatno izobraziti na tem področju in jim predstaviti, kaj v resnici financirajo. Ne, tudi krediti, ki ne bi imeli nižjih obrestnih mer, ne, seveda jasno so zaželene, ampak tudi, če jih ne bi imeli, da bi sploh lahko kandidirali za kredite. Ne. Tako da, po mojem mnenju je tudi izobraževanje ne samo potrošnikov, kot je bilo prej omenjeno, ampak dejansko tudi vseh teh institucij in predvsem finančnih institucij, da take oblike, kot so recimo neprofitne zadruge, zavodi in tako naprej, da obstajajo in da lahko zadostijo določenim kriterijem, tudi če finančno ne izkazujejo takih kazalnikov, kot jih oni pričakujejo. Imajo pa seveda druge učinke, ne? To so pa družbeni učinki in tukaj pa tudi v resnici se zdaj dela napredek, zato ker bojo do konca leta, če se ne motim, uzakonjen proces poročanja o družbenih učinkih socialnih podjetij. Spet ne vseh akterjev socialne ekonomije, se prav sem niso vključene za druge in tako, ampak socialnih podjetij pa. Kar pomeni, da bomo v Sloveniji prvič v bistvu dobili mehanizem, ki bo enak za vse. Zdaj, aj dober ali slab, sploh nima take nizko relevantno, pokor je relevantno to, da dejansko bodo podjetja lahko na nek način ocenila svoje učinke in da bodo te učinki med seboj primerljivi. Ker mi danes, kot recimo jaz kot v resnici z zadrugo kot akterjem socialne ekonomije, ne lahko govorim o svojih družbenih učinkih, ampak so te moje družbeni učinki neprimerljivi s tem, kar dela druga zadruga. Zato, ker jaz pač lahko o svojih učinkih govorim, a ne, zdaj pa, kako to nekdo dojema, je pa zelo vprašljivo, a ne. In pa, poleg tega, s temi poročanji, če bi jih imela, jih nimam, jih priznam, če bi s temi poročanji pa šla v banko, seveda bi bil banka rekla, ja, super, ne. Ok, mogoče zdaj, treba pravljica, oziroma zdaj za ISG in pogoji in tako naprej, mogoče malo bolj fajna, ne, pa še vse to ostaja na vsebinski ravni, ne preslika se pa to nikoli v številke. In težko v bistvu nadomesti manjko pri ostalih finančnih kazalnikih. Tudi po mojem je tukaj še ena luknja, ki jo je treba še nagovoriti. Ampak vendar, ne, če gre za kreditiranje podjetij, ki so v lasti zaposlenih, so to načeloma za banke v varni krediti, ne? Ja, to je zanimivo. Tukaj govorimo, če gremo nazaj iz družbenih vplivov na dejansko tržno vzdržnost, ne, torej, da sposobnost podjetja, da se samo financira in da se samo preživi, ne, da ni odvisno od države. Kazalnik, ki je bil prej omenjen profitabilnost, je res, da je težko primerljiv z konvencionalnimi podjetji, ampak čist zaradi tehničnega razloga. Zdaj, dodana vrednost pa je v podjetju lasti zaposlenih običajno višja kot v konvencionalnih podjetjih. Ampak ker je dodana vrednost višja, se večji del te dodane vrednosti preliva v plače in zato je mogoče dobiček nižji, ne? Ampak s tem to ne pomeni, da je sposobnost tega podjetja za odplačevanje kredita manjša. Je pa res, da banka in institucije so, finančne institucije so navajene gledati zelo ozek indikator poslovne uspešnosti. Tako da, če greš pogledati v prakso, je dejansko tako, da podjetja v lasti zaposlenih imajo veliko nižje stopnje na plačevanje kreditov kot primerljiva podjetja. Naprimer, ena čist podatek, so v krizi med 2009 in 2013 v Ameriki, so imela ESO podjetja 10-krat nižjo stopnjo, torej default rate, ne odplačevanje kredita kot primerljiva podjetja z dolgom. Torej, 10-krat bolj varna za banke v času krize kot ostale. Pa so kljub temu težave, ne? Pa so kljub temu težave in da